Glede na to, da sem tukaj domačin rojen, dejansko že čez 60 let, vidim, da se zadnje leta odnosno, ko smo postali samostojne občine, je neprimerno zelo, mislim, večji razvoj. Pomeni, dejansko smo iz tistega blata prišli v civilizirano urbano okolje in glede na to, da imamo skoraj vse svojo infrastrukturo urejeno, šolstvo, potem kulturne domove, gasilske domove, recimo tudi trgovine, pošto, je to, lahko rečemo, nekaj nepredvidljivega in seveda, če malo gledamo, ne, ker smo res, tako sem prej omenil, ko sem tam, da smo dejansko Provansa pa Toskana skupaj v na svetu, to pa lahko potrdim tudi glede na goste, ki se tukaj vozijo in nam to vsak dan potrjujejo.